predstavitev vozila Škoda Superb kombi letnik 2019 s 147 tisoč proženimi kilometri. Izpušni lonec odlično ohranjen, vzmet ter blažilnik zadaj levo v odličnem tehničnem stanju, prav tako vzmet ter blažilnik zadaj desno v odličnem tehničnem stanju. Zaščitne ponjave pod vozilom na levi ter desni strani v odličnem stanju, zaščitna ponjava pod motorjem dobro ohranjena. Manšeta, vzmet ter blažilnik spredaj levo v odličnem tehničnem stanju, prav tako manšeta, vzmet ter blažilnik spredaj desno v odličnem tehničnem stanju. Odbijač spredaj v odličnem stanju. Pneumatika ter platišče spredaj desno, dobro ohranjene. Platišče ima manjše površinske praskice. Pneumatika je letnik 2020 še 6 mm profila. Prag na desni strani v odličnem stanju. Pneumatika ter platišče zadaj desno v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2020 še 6 mm profila. Odbijač zadaj dobro ohranjen. Ima malo površinskih praskic. Pneumatika ter platišče zadaj levo v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2020 še 6 mm profila. Prag na levi strani dobro ohranjen. Pneumatika ter platišče spredaj levo v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2020 še 6 mm profila.